Dobrodošel v dnevnem podkastu, kjer raziskuješ najpomembnejša vprašanja življenja skozi misli in nauk starih stoikov, kot so Seneka, Epiktet in drugi. Vsak dan ti prinaša novo lekcijo o življenju, prilagojeno za človeka v modernem času. Današnja stoična misel je od Heraklit, življenja vzornih filozofov. Biti moder pomeni le eno stvar, usmeriti našo pozornost na našo inteligenco, ki vodi vse stvari povsod. Konec citata. Sledi kratka razširitev te misli za modernega človeka. Heraklitova misel nas spodbuja k razumevanju pomembnosti osredotočenosti na našo inteligenco. Inteligenca tu ne pomeni samo IQ ali akademskega znanja, ampak tudi emocionalno inteligenco, praktično modrost, kritično razmišljanje in sposobnost razumevanja, kako stvari delujejo v širšem kontekstu. Pomislite na to kot na vrsto notranje navigacije. Ko se soočamo z različnimi izzivi, odločitvami ali priložnostmi v življenju, je naša inteligenca tista, ki nas usmerja. To ne pomeni, da se vedno odločimo za najlažjo ali najbolj očitno pot. Pogosto nas naša inteligenca usmerja na težje, a bolj izpolnjujoče poti, kjer se lahko naučimo, rastemo in se razvijamo. Naprimer, morda se soočate z izzivom na delovnem mestu. Vaša prva reakcija je morda izogibanje ali upanje, da bo težava izginila sama od sebe. Toda vaša inteligenca vam lahko pomaga razumeti, da je ta izziv pravzaprav priložnost za rast. Tako se namesto, da bi se izogibali težavi, soočite z njo, se naučite novih veščin in postanete močnejši. Kot pravi Seneka, nič ne osrečuje toliko kot ljubeča in zvesta prijateljstva. Zato podeli to epizodo z nekom, ki ti je blizu in ne pozabi slediti podcastu, da boš lahko obveščen, ko bodo objavljene nove epizode starih modrosti stoikov. Želim ti polno preizkušenj in poguma v tem dnevu.